Žilčina moje desne strane. Gangster Rock. Vaši lijevi. Da, Gangster Rock. A pa Žilko se trijavi. Ja, to ga zna jedna prezma. Da pjač pa tule na vaši, čekaj, na moje. Na moje, lijevi. A kako koli želi? Na moje, na vaši desne. Ja. Ti ne možeš biti na svoje lijevi lijevi. Ja, pa Silvo, Silvek, Sisi Pop zvanje. A.K.A. Sisi Pop. Uje. E kaj danas delamo v celju? Mi smo prišli proslavljati odhod gospoda Marjana Fakeja iz benda. Rej žurno, rej. Te pogovarjamo. Čeprav to že zdaj pol leta proslavljamo, samo koliko smo veseli, mu proslavljamo še nekako kako leto. Po moje tudi. Zelo nas veselimo, da smo se končno rešili tega marjasca. Nagnali ven iz benda, ne? Mislim, da, nagnali smo ga, nekaj zdaj. Vse se vidi gor na ovitku, kakve pristope sve smo uporabljali. Ja, tudi to je, kar ima zdaj v roki, to je naša nova plošča, ki se tudi imenuje v skladu s tem, o čemer govorimo, to je z bendom Motherfucker. In to je naš najnovejši izdelek, Top of the Line. Ni ga boljše. Pa treba omeniti, da ta CD plošče, ki zdaj je, no? V Belgiji že 14 dni na prvem mestu. Ja, samo ne vemo, kjer je lestvica. Ej, Belgiji je. Naslednji koncert, zdaj bomo nekaj cajta bomo pauzirali. Ne, mislim, da smo naslednji teden. Pa že? V petek, ja. Ja, v petek. No, ne, bomo. Še moj koncert, pa pauziramo. Prije pa bi festival v Majzu. Tako je bolj, recimo, lokalna rock'n'roll skupnost. Prav že leta in leta ta festival. In vsako leto se poveselimo, pojemo kakaj če vam dva. Ste vabljeni. Seveda. Vsi, ki spremljate to, podaje. Na televiziji cd.info. Ja, to je tak festivalčič, ko se odvija dva pri, pa vidi se, ono reče, že to je 12. Ne? To je, da že imate ljubo vse, ja, 12. Ja, in to, da gor se zberajo lokalni bendi, pa tudi pridejo narikači iz Zagreba, dober bend. In tam se bendi med sabo podružijo, kakve izkušnje povejo, povejo s čevapi, podružimo se, fajn je, ne? Slušno, ne? Treba priti pa vidjeti, no. Po temu koncertu imamo imeli eno kratko pauzico, ker imamo dosti drugega dela, se nam je spet nekaj nabralo. Poslije že tu počitnice začnejo, pa že malo smo utrujeni od prejšnjih koncertov. Ker smo od kratki bili v Srbiji. Mena rukica bo lepa, ali pauza bo. In kako dolgo bo ta pauza trajala, kdaj vas ne vem, spet pričakujemo na sceni? Ne, to bo kako pauzica. Mislim, da smo na Gruskom festivalu res. O da, točno, še pol, ja. Zdaj smo bili kaj pošli iz tujine, smo bili kar pridni, smo bili Zagreb, Novi Sad, Beograd, Svilajnac, da ne vem, če veš, kje je to. To si neko Šumadi i dol. Mi smo še vabljeni, ko smo bili kaj bili v Srbiji, takrat smo bili vabljeni še u Kosovsku Mitrovicu, sam časovne stiske, pol smo morali pojeti, no. Kaj pol smo morali u Sloveniju priti nazaj, da malo odpočijemo. Pa na slovenski festival Kramp Fest, ne? Ja, dožal. Sve vidimo. Pa to kak naprej. Dogaja se, dogaja. Glavno smo na terenski. Kuj? Kar dosti novo.